župan Zoran Janković odhaja. Bi se jaz rada v imenu Visoke šole za dizajn za globoko hvaležnost zahvalila za to, da nam je lahko omogočil, da smo mi realizirali to 10. obletnico žit grupe. Najlepša hvala, gospod župan. Podarjamo vam Ko se že zahvaljujem, pa mi dovolite, da se jaz zahvalim prav čisto vsem sodelavcem na Visoki šoli za dizajn, ki so z veliko potrpežljivostjo, znanjem, z potrpljenjem in iskreno predanostjo organizirali ta tako zelo pomemben dogodek za Visoko šolo za dizajn, za nas vse, za stroko, ki lahko rečemo umetnost, arhitektura in oblikovanje in pa seveda za našo državo. Tako da res najlepša hvala. Posebna zahvala seveda gre pa naši prodekani za umetniško dejavnost, gospe Lenki Kavčič, ki bi tudi iz naše vaške svetličarne so včeraj do danes I must say that the pleasure was mine to organize this GIDE'S event.